Marsikdo se sprašuje, če govorimo, da je molitev pogovor z Bogom. Čemu potem uporabljamo molitvene obrazce? Obrazce, kot so Oče naš, Zdrava Marija, Slava Očetu, Sveti Angel. Ali ni to potem zgolj drdranje nekih naučenih molitev in ne pogovor z Bogom? Vsekakor molitev, kot si jo mi predstavljamo, je lahko tudi drdranje. In molitev rožnega venca, ko ponavljamo zdrave Marije, je lahko poglobljena. To ni toliko odvisno od besed, ki jih izgovarjamo, ampak od stanja našega srca in duše, ko to počnemo. Zakaj torej vztrajamo pri molitvi obrazcev? Ko se dva človeka srečata, morda se že nekaj časa nista videla, na primer v trgovini, ne začneta pogovor že z globokimi, intimnimi izpovedmi. Najprej se pozdravita, spregovorita kakšno o vremenu ali pa morda kako se imata, kako je zdravje, kako je družina. Potem pa lahko se odločite, da boste šla na kavo, se še malo več in bolj globoko pogovorila, lahko pa ostanete zgolj pri tem pozdravu in greste nekoliko boljše volje vsak na svoj dom. Molitveni obrazec je vstop v ta odnos, je začetek nekega pogovora, je vljudnostna fraza, je ogrevanje, če želite. Človek lahko tako z Zdravo Marijo, Oče našem, z križem, Svetim angelom in podobnimi molitvami, Boga pozdravi, mu nakloni nekaj trenutkov pozornosti, se nam spomni. Lahko pa potem odrine, če si vzame čas tudi na globje. Takrat spregovori iz srca na srce z svojimi lastnimi besedami. Tako je zelo pomembno, da razumemo, da je molitev nekaj, kar počnemo tako z ustnicami, kot z srcem. In šele takrat, ko bo tudi srce sledilo besedam, takšnim ali drugačnim, bo molitev prava.